dober dan, dobrodošli. Jaz sem Tadej Stegu, prodekan za študijske zadeve. Torej, začenjamo sočasno v Ljubljani in v Mariboru. Čisto od začetka bi prosil pa res našega dekana za kratko pozdravno besedo. Profesor dr. Janez Vodičar, prosim. In glejte, ko se odločate na koncu srednje šole kam iti, včasih smo predvsem gledali, kje bom lahko si zaslužil življenje. Danes veste, da delavce iščejo povsod. Res so določene stvari, kjer morate se res specializirati, ampak danes, če hočeš delati, lahko delaš res na vsakem koraku, iščejo delavce. Zdaj, kaj pa je tista odločitev, ki je dobro premisliti in sprejeti, je pa to, kaj hočem s svojim življenjem, kaj hočem sam s sabo, kje hočem biti čez 10, 20, 30 let kot človek. Ne kot delavc, ampak kot človek. Upajmo, da v vaši generaciji bo že umetna inteligenca, bodo stroji marsikaj nadomestili, ne morejo pa nadomestiti človeka. Predvsem pa tebe kot tebe. In letos že veste nekateri, da imamo nov program, ki bo to še posebej poudaril. Ta človekov odnos do sebe, do drugih in končno tudi v tej polni razsežnosti tudi do Boga. Teološka fakulteta, veste, da je najstarejša izobraževalna ustanova, ima zelo dolgo tradicijo, je mednarodno res povezana, ampak se nam zdi, da človek danes, ki je tako omejen s vsemi mogočimi stvarmi, vedno bolj išče to odprto širino in to pri nas poskušamo tudi ne samo zagovarjati, ampak tudi študirati in razvijati naprej. To boste dobrodošli, če boste znali in zmogli stopiti ne samo čez ta vrata, ampak tudi kakšna druga bodo odprta za študij. Tako lep pozdrav, pa upam, da boste dobro se informirali za vašo življenjsko odločitev. Tukaj smo pokazali študijske programe na Teološki fakulteti. Zdaj, študijski programi na Teološki fakulteti so različni, nekateri so stopenjski, drugi so izpopolnjevalni. Stopenjski so vsi od te rdeče črte navzgor. To se pravi, če začenjate po srednji šoli študij na Teološki fakulteti, so 3 študijski programi, ki jih bomo danes predstavili predvsem. Torej, prvi je teologija, enoviti magistrski študijski program, drugi je omenjeni novi študijski program človek in medosebni odnosi in tretji je študijski program teološki študij. Pri nas so možne potem različne kombinacije. Zdaj, recimo, če po 3-letnem študiju opravite program izpopolnjevanja, karitativno in humanitarno delo, potem lahko pristopite k izpitu iz socialnega varstva in tako naprej. Vsekakor po prvi stopnji večina naših študentov nadaljuje na drugi stopnji, se pravi magistrski, na programu religiologija in etika oziroma na zakonskih in družinskih študijih. Podobno tudi na dvopredmetnem programu, po 3 letih večina nadaljuje, recimo na drugi stopnji, to se pravi magistrskem pedagoškem dvopredmetnem programu. Zdaj, prosil bom sodelavce, ki so skrbniki teh študijskih programov, to so profesori, ki se ukvarjajo z razvojem študijskih programov, da kratko predstavijo te 3 študijske programe. Potem bomo kratko predstavili vpisni postopek, kaj storiti, kako postopati, da lahko začnete študirati pri nas ali pa tudi kje drugje. Študij nekoliko skozi oči študentov. Študentje vidijo verjetno z drugega zornega kota kot vi, kakšna je izkušnja študija na Teološki fakulteti. In potem na koncu seveda vas bomo prosili za to, da boste postavili vprašanja o vseh stvareh, na katere ne bomo odgovorili. Verjamem, da ne bomo odgovorili na vsa vprašanja, ki se utegnejo poroditi. Ne oklevajte, vprašajte, če ne želite se izpostavljati, lahko tudi potem, ko bomo končali, vprašate koga od nas na hodniku tukaj kakorkoli. Naj vas ne skrbi ta kamera, tudi če boste govorili, vas bomo izrezali ven, ne se zaradi kamere. Kamero imamo izključno zato, da prenašamo med Ljubljano in Mariborom. In tudi snemamo, ker bo posnetek tam, ampak brez morebitnih vaših interventov. Kot prvo bi prosil našo profesorico Carmen Palmisano, da predstavi ta prvi študijski program. To se pravi 5-letni enoviti magistrski študijski program teologija. Carmen, prosim.
No, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem, tudi z moje strani, sem Italijanka. In lep pozdrav tudi v Mariboru. Tako tukaj jaz učim svetopismo, to je moje področje. Sem tudi skrbnica tega programa, kakor je bilo rečeno. Torej, to je prvi program, ki je nastal na Teološki fakulteti, ki se že vrsto let izvaja z različnimi prilagoditvami, ampak je enoviti program, študijski program, torej, ki traja 5 let, ki je nedeljiv, kar pomeni, da je še vedno možen je vedno prehod tudi v drugi študijski programi, ampak v svoji osnovi je 5-letni program. Na koncu tega 5-letnega programa pa dobite naslov, akademski naslov, se pravi magister ali magisterca teologije. Torej, tukaj že te simboli kažejo, da dejansko se mi ukvarjamo predvsem z besedili, torej z viri, se pravi svetim pismom, in potem z različnimi drugimi vejami teologije, torej dogmatična teologija, sistematična teologija, moralna teologija, in potem z pomožnimi vedami, kakor je na primer arheologija ali pa druge pomožne vede. Zdaj samo eno besedo glede teologije, morda vi se bolj zanimate za novejše programe, boste rekli, ja, kaj pa zdaj teologija, to je star program, ne? Ker je prvi tudi star. Rada bi samo to povedala, imamo nove programe zato, ker imamo teologijo, tega ne pozabite. Torej, se pravi, v središču naše pozornosti je to. Se pravi, teologija je v svojem izviru govor, diskurs o Bogu. In zato, ker se zanimamo za Boga in želimo odkrivati ta vprašanja, ki so v srcu človeka, zato se zanimamo tudi za človeka. Tukaj najdemo torej en odgovor, ki povezuje vse te naše študijske programe. Zdaj pa naprej, komu je ta program namenjen, torej kdo lahko vpiše te programe, katere so vsebine. Imate tudi razne kompetence in tudi bom pokazala, kje boste dobili te informacije in kakšne so možne zaposlitve. Torej, na kratko poskusim odgovoriti na te 3 vprašanja. Torej, kateri so pogoji za vpis? Lahko vpiše ta program, ki je 5-letni, kakor je bilo rečeno, torej tisti študenti, ki imajo splošno maturo, dijaki, ki ste torej na koncu srednje šole in imate splošno maturo, ali pa poklicno maturo z opravljenim dodatnim predmetom splošne mature iz predmetov, ki imate tukaj navedeni. Pridobljeni naslov, kakor je bilo rečeno, magisterce teologije. Komu je torej namenjen program? Program je namenjen vsem, torej je namenjen laikom in namenjen tudi duhovniškim in redovniškim kandidatom. In se pravi, da tukaj, kakor vidite, gre za študij, gre tudi, kakor je bilo prej omenjeno strani dekana, lahko za življenjsko odločitev. Torej, če nekdo želi postati duhovnik, to je del formacije. Torej, za duhovnike je obvezna formacija, obvezni študij, 5-letni študij teologije. S česa se ukvarjamo znotraj tega študija, kakor vidite, preučujemo temeljna besedila z področja krščanstva, nekrščanskih verstev, filozofije in drugih humanističnih ved, se pravi, teologija je humanistična veda. Na kratko, kako je sestavljen oziroma ta pot in ta proces, študijski proces, torej običajno v bolonjskem sistemu smo navajeni 3+2, tukaj pa 2+3, no, malo je vendro vse obrnjeno. Torej, 2-letni študij filozofije na začetku, ki je temelj, na kateri potem gradimo študij teologije. Študij teologije pa, se pravi, tudi to je zanimivo, ne? Gre za teologijo, torej študij o Bogu, pa vendarle začnemo s pogledom na človeka, gledamo človeka. Potem skušamo razumeti, kdo je Bog in kako Bog nagovarja človeka in se ponovno vračamo k človeku. Da bi tudi to pokaže, kako je odnos med Bogom in človekom zelo tesen odnos. Torej, znotraj te 3-letnega študija, katere so vsebine, s katerimi se soočamo, torej poznavanje, kako Bog nagovarja človeka, torej poznavanje judovsko-krščanskih virov, tradicije,
pa tudi poznavanje Jezusa Kristusa in cerkve. In to poudarjam, ker je središče teološkega študija. Kdo je Jezus Kristus, kako ga poznamo preko evangelijev, torej preko virov, poudarjamo virov, zato ker gre za znanost in ne samo za eno razmišljanje. In potem, kaj je cerkev, kako se je razvila tekom zgodovine odrešenja. Tukaj potem so ostale vsebine, zavedanje velikega dostojanstva vsakega človeka, zato ker razmišljamo o Bogu, poudarjamo veličino človeka in človekovega dostojanstva in tudi pomen dialoga. Kakor sem rekla, dialog med Bogom in človekom zaznamuje teologijo, pa tudi to človek in vera sprašuje razum in človek skuša odgovoriti na to vprašanje vere. Zato je dialog tudi ena dimenzija teološkega študija. Dialog z drugimi vedami, kulturami, religijami in na koncu tega študijskega procesa, kakor sem prej omenila, se vračamo k človeku, torej se soočamo z današnjimi vprašanji na osebni, socialni, etični, kulturni in politični ravni. Torej, katere so temeljne vprašanja za človeka danes, vprašanje o smrti, o življenju in vse pereče vprašanje današnjega časa. Katere so pa možne zaposlitve? Možne zaposlitve, torej za redovniške in duhovniške kandidate so predvsem v cerkvi, v cerkvenih službah, kako rečemo vedno tukaj delo ne zmanjka, torej vedno ste dobrodošli. Glede laikov, pa tukaj so možne zaposlitve, predvsem v cerkvenih službah, pa ne samo v cerkvenih službah, kakor imate na področju verske, karitativne in socialno-vzgojne dejavnosti, tudi na področju uprave, na političnem področju, na področju stikov z javnostjo. Torej, skratka, se odpira tudi ena širina, glede tudi možnih zaposlitev, gotovo pa je tudi to povezano s tem področji, s katerimi vsak je povezan in tam, kjer želi tudi se udejstvovati. To so osnovne in temeljne poteze tega teološkega študija, zdaj pa predam besedo prodekanu. Hvala lepa za pozornost. Zdaj bomo prosili za besedo našega dekana, ampak v vlogi skrbnika dvopredmetnega študijskega programa. Torej tistega čisto na desni strani, ker mora dekan potem že na nujno obveznost drugam. Idemo naprej. Dvopredmetni študijski program. Že sam beseda ali pa naziv pomeni, da sta dve področji. Za koga je namenjen? Za tiste, ki se na nek način navdušujete recimo nad angleščino, nemščino, ne vem, Mariboru lahko celo madžarščino in ne vem kaj še vse. To bi radi na filozofski fakulteti študirali, hkrati bi radi tudi teologijo poglobili ali pa bi radi recimo bolj aktivno sodelovali v svoji župniji ali kakšni skupnosti, pa bi to delali bolj strokovno. Zato je možno, kot imate recimo na drugih fakultetah, dvopredmetni študij, s tem, da seveda vpišete in to lahko študirate tako v Ljubljani kot v Mariboru, ker enoviti je samo v Ljubljani, v Mariboru pa lahko študirate dvopredmetni program, vzamete seveda tukaj polovico kreditov na teološki fakulteti, druga polovica pa na Univerzi v Mariboru na filozofski fakulteti. Vse dvopredmetne, ki jih tam ponujajo, lahko kombinirate s teologijo. Tukaj v Ljubljani pa lahko študirate s filozofsko fakulteto v Ljubljani in našo fakulteto. Mariborski so bolj privilegirani, ki bodo dobili diplomo na dveh univerzah. Ker dobite potem na vsaki univerzi svojo diplomo in ste po nazivu diplomant, diplomantka teoloških študijev, plus, kaj s tem, nemcist, sociolog, filozof, odvisno kaj izberete, zgodovinar, imamo vse mogoče kombinacije do sinologije. Že vse smo že imeli, ne vem kaj že vse, ampak gledajte, tukaj tisti, ki razmišljate, ki bi res radi, vas že vleče nek študij, kaj s tem, geografije, zgodovine, bibliotekarstva, pedagogike in ne vem kaj še vse, in bi seveda vzeli tam dvopredmetno
in bi radi še nekaj zase naredili, morda po en stran, ali pa radi malo poglobili to, lahko vzamete na naši fakulteti ta dvopredmetni program. To so vsaj iz moje izkušnje, pa imam že kar 20 let, so res dobri študentje. Prvič, zakaj dobri? Že imajo veliko gibanja, morajo z ene fakultete prejeti na drugo, so precej dinamični, ampak se da, glejte, se da, ni težav. In druga stvar je, ne samo različna področja, tudi različna pristopa. Kakorkoli, vsaka fakulteta ima malo drugačne poudarke, drugačen način delovanja in zato so zelo res taki, ki se znajdejo, zmorejo in večina, vsaj na drugi stopnji, ko nadaljujejo na drugi stopnji, jih že čaka služba, prej končajo in jih pa preganjam, da naj prej končajo, kot pa gredo učiti, ker je pedagoški program in delajo v vseh mogočih ustanovah, ki so s tem povezani in žal, je premalo diplomantov, magistrantov, ki bi zmogli tako hitro stopati na tisto, kar jih čaka. Tako da upam, da se vidimo. Sam imam bolj na drugi stopnji, ne tako na prvi, ampak vseeno, enkrat se pride tudi na drugo stopnjo. Vam želim še uspešen popoldne, pa lep počutje, ne samo počutje, ampak tudi lepo iskanje tistega, kar si želite za življenje. Hvala lepa dekanu, profesorju dr. Janezu Vodičarju, srečno pot. Mi pa nadaljujemo s predstavitvijo našega novega študijskega programa, torej človek in nedosedni odnosi. Verjetno ste tale, kaj smo že kje opazili, ne gre za to, kaj smo študirati, kaj smo početi v življenju, samo ampak je kratica našega študijskega programa, ne, človek in nedosedni odnosi. S kolegico, s katero sva skupaj skrbnika, docentko dr. Sašo Poljak-Lukek, bova predstavila ta program, najprej par besed splošno, potem o eni smeri in potem ona o drugi smeri. Torej, ta študijski program je namenjen mladim, ki jih zanima študij religije in teologije. To se pravi, teologije kot že enoviti magistrski študijski program, vendar tukaj govorimo tudi je večji poudarek tudi na študiju drugih religij, to se pravi na religiologiji, človek in medosebni odnosi. Mi živimo v različnih odnosih, v odnosih, sigurno, kot je bilo že rečeno, s transcendentnim, z Bogom, živimo v odnosih v družbi, živimo v odnosih čisto v ozkem družinskem krogu, ampak vsekakor živimo tudi v odnosu skupine, skupnosti z drugimi. To se pravi, religiologija nam pomaga nekoliko bolje razumeti, kako drugi verujejo, kaj pa druge motivira, kako drugi osmišljajo svoje življenje. Torej, študij religiologije, teologije in mladim, ki jih zanima študij na področju psihologije in bi želeli pridobiti osnovna psihoterapevtska znanja. Torej, z eno besedo bi lahko rekli tistim, ki vas zanima človek. Kdo se lahko vpiše? Praviloma dijaki s končano splošno maturo, izjemoma tudi dijaki tehničnih strokovnih, nekaterih tehničnih strokovnih šol z dodatnim izpitom iz splošne mature. Študij tukaj traja 3 leta, izvaja se v Ljubljani in v Mariboru, možen je redni in izredni vpis. Izvaja se v Ljubljani in v Mariboru, to pomeni, da lahko študirate ali v Ljubljani ali v Mariboru. Je bil strah, da bo treba izražen strani nekaterih, da to pomeni, da boste morali študirati v Ljubljani in se voziti v Maribor, ni tako, ne. Cel program izvajamo v Ljubljani, cel program izvajamo v Mariboru. Torej, 2 študijski smeri. Znotraj programa imamo eno veliko jedro skupnega dela, skupnih vsebin. Torej, tistih vsebin, ki nas uvajajo v razumevanje, osnovno razumevanje človeka in njegovih odnosov na različnih področjih. Tako teoloških, religioloških kot psiholoških. Zato vsako leto je eno skupno jedro predmetov, pol predmetov je skupnih, pol predmetov je predmetov smeri. Prva smer se imenuje teološki in religijski študij, druga smer se imenuje zakonska in družinska terapija ter svetovanje.
Zdaj, prva smer, teološki in religijski študiji, je smer, ki je namenjena komu? Bi rekli predvsem, ne vem, tistim, ki vidijo ali pa vidite mogoče svojo poklicanost tudi na področju delovanja, ne vem, v religijskih skupnostih, po župnijah. Vemo, da se delovanje tudi cerkvene organizacije župnij pri nas spreminja in se bo v naslednjih letih verjetno tudi. Torej, ta smer je namenjena predvsem po eni strani stalnim diakonom, ampak ne samo stalnim diakonom, tudi laikom, ki bi želeli v naslednjih letih voditi ali pa sodelovati pri vodenju različnih župnij na spet različnih področjih, bodisi v katehezi, v pastorali in tako naprej. Vsekakor lahko rečemo, da tisti profil diplomanta, ki ga imamo pred očmi, je izrazito širok. Glede zaposljivosti, torej po eni strani cerkvene službe, po drugi strani najdemo naše diplomante na zelo različnih področjih, podobno kot magistre enovitega programa. Katehistine, katehisti, mediji, odnosi z javnostmi, karitativne, humanitarne dejavnosti. Večina pa vsekakor nadaljuje, namreč to je program, ki smo ga mi že imeli, pa smo ga zdaj prenovili, je postal del, ena smer znotraj tega novega programa. Prej je večina diplomantov potem nadaljevala na drugi stopnji, to se pravi na magisterskem študiju ali religijologije in etike ali zakonskih in družinskih študijev. Pričakujemo, da bo zelo verjetno tako tudi v bodoče. Toliko mogoče zdaj zelo na hitro v tej smeri, pa prosim kolegico, docentko dr. Sašo Poljak-Lukek, za kakšno besedo o drugi smeri. Moja naloga pa je, da vam predstavim drugo smer na tem študiju Človek in medosebni odnosi. Z to drugo smerjo pridobivamo tudi nov naziv, ki ga bo podeljevala Teološka fakulteta, to je diplomirani družinski svetovalec. Se pravi, študent, ki se vpiše na študijski program Človek in medosebni odnosi, ob vpisu izbere tudi smer. In če izberete smer zakonska terapija ter svetovanje, pridobite potem na koncu izobraževanja naziv družinski svetovalec oziroma diplomirana družinska svetovalka. Program je nastal kot logična posledica programov na področju družinske terapije, ki jih že izvajamo na Teološki fakulteti. To je drugostopenjski program zakonski in družinski študiji, potem program izpopolnjevanja, zakonska in družinska terapija in pa tudi doktorski program z področja zakonske in družinske terapije. In že več let smo si prizadevali, da bi, se pravi, tej sistemu izobraževanja za družinskega terapevta dodali tudi prvo stopnjo. In zdaj to tudi dobivamo s smerjo na tem študijskem programu Človek in medosebni odnosi. Na tej prvi stopnji izobraževanja študent pridobi osnovna znanja iz psihoterapije, kar daje nek temelj za nadaljevanje izobraževanja v tej smeri, če želi študent delati kot psihoterapevt oziroma specifično kot družinski terapevt na naši fakulteti. Pri oblikovanju tega programa smo izhajali iz kompetenc, ki so mednarodno uveljavljene za opravljanje psihoterapevtskega poklica. Verjetno ste seznanjeni, da v Sloveniji področje psihoterapije še ni zakonsko urejeno, ampak mi sledimo smernicam, ki jih nekako mednarodno in tudi slovenski prostor nekako pričakuje za izvajanje tega poklica in te storitve potem na trgu. Ko smo oblikovali ta program, smo k sodelovanju povabili medicinsko fakulteto, ki na tem programu sodeluje, tako da je smer zakonska in družinska terapija ter svetovanje interdisciplinarna in s tem pridobivamo pomembno komponento za strokovnjaka, ki deluje na področju duševnega zdravja, to je to medicinsko, psihiatrično, biološko komponento oziroma kompetence, ki izhajajo iz teh ved.
Tako da na smeri v vsakem semestru vsaj en predmet izvajajo profesorji iz medicinske fakultete. So njihovi nosilci in jih bojo tudi v celoti izvajali. Kaj želimo, katere kompetence so v ospredju, ki jih želimo, da jih diplomanti na tej prvi stopnji pridobijo? Predvsem neka osnovna znanja z področja duševnega zdravja, ki omogočajo prepoznavanje stisk duševnih motenj, ki bojo dali neka osnovna znanja za vodenje preventivnih in promocijskih dejavnosti na področju duševnega zdravja, ki bojo diplomantom približali sistem pomoči na področju duševnega zdravstva in pa kompleksnost duševnega zdravja nasploh, kar je potem neka temelj za grajenje potem nadaljnjih kompetenc oziroma nadaljnjega strokovnega profila psihoterapevta. Seveda pa smo razmišljali tudi o tem, kaj bo družinski svetovalec lahko ponudil trgu, tudi že po prvi stopnji izobraževanja, in pričakujemo, da tako kot po končani drugi stopnji, da tudi po prvi stopnji so že neke osnovne kompetence, ki bojo študentom pomagale pri vstopu na trg v kakšnih socialno-varstvenih projektih, razširjenih projektih centrov za socialno delo, različnih razširjenih programih, vzgojno-izobraževalnih programov in tako naprej. Tako da predvsem pa bo družinski svetovalec usposobljen, da bo prepoznal stisko pri človeku in v družinskem sistemu in da bo znal posameznika ali družino usmeriti do pravega strokovnjaka. To bi rada poudarila, po prvi stopnji izobraževanja ne morete opravljati psihoterapevtskega poklica, tudi ko bo sprejeta zakonodaja, sigurno bo potrebno vsaj 2 stopnji izobraževanja, če ne še več, ampak neka osnovna znanja pa so, ki bojo pomagala, s katerim bo pač diplomant lahko pomagal družini usmerjati po temu kar zapletenemu sistemu pomoči, ki ga imamo v Sloveniji. Mogoče samo še nekaj besed o nadaljnjem izobraževanju za družinsko terapijo na naši fakulteti. Se pravi, z tem prvostopenskim izobraževanjem dobivamo celotno vertikalo izobraževanja za področje družinske terapije. Po prvi stopnji se nadaljuje na magistrskem programu zakonskih in družinskih študij, kjer pridobiva, tako kot na prvi stopnji, tudi splošno psihoterapevtsko znanje in pa prakso, in pa potem izpopolnjevanje, ki daje specifično psihoterapevtsko znanje na naši fakulteti, specifično za relacijsko družinsko terapijo in pa osebno terapevtsko izkušnjo, ki je tudi nujno potrebna za opravljanje psihoterapevtskega poklica. In osebno terapevtsko izkušnjo zdaj pridobivajo študentje tudi že na prvi stopnji v predmetniku človek in medosebni odnosi na smeri zakonska in družinska terapija ter svetovanje. Imamo 2 predmeta, v okviru katerih študentje pridobivajo osebno terapevtsko izkušnjo. To pomeni delo na sebi, če zelo poenostavim, se pravi, da raziskuješ sebe, svojo duhovnost, svojo duševnost, razumevanje samega sebe, ker je to ključna kompetenca, ki jo potrebuje potem strokovnjak, da lahko deluje na področju duševnega zdravja in psihoterapije. Potem je trenutno v okviru Združenja za zakonsko in družinsko terapijo Slovenije organizirano stažiranje, kjer naši študentje pridobivajo še potrebne ure prakse, ki jim potem zagotavljajo pridobivanje naziva zakonski in družinski terapevt, lahko pa nadaljujejo tudi izobraževanje na doktorskem programu iz področja zakonske in družinske terapije. Ker pa študij niso samo predavanja, seminarji in vaje, ampak bi želeli, da so tudi nekaj več, ker na konec koncev si potem zapomnimo študij, kaj se je še dogajalo.
Želimo našim študentom tudi v okviru študija do sedaj in tudi na prvi stopnji se bomo zelo trudili in to spodbujali, da se študenti vključujejo v študentske izmenjave, predvsem v okviru programa Erasmus+, potem v študentske projekte. Študentski projekti so projekti, ki so financirani iz Evropskega socialnega sklada in omogočajo, da študentje preko študentskega dela že pridobivajo konkretne delovne izkušnje iz področja, za katerega študirajo, ne, da vam ni treba delati na drugih področjih v okviru študija, ampak lahko delate prav v tem področju, za katerega študirate. Trenutno, na primer, se izvaja študentski projekt Študenti za študente, kjer bomo razvijali promocijske programe za krepitev duševnega zdravja med študenti. Je pa že mnogo tudi drugih različnih študentskih projektov, tudi na naši spletni strani so objavljeni, če vas zanima. In pa poletne šole, v pripravi je 3. poletna šola, ki se ponavadi v mesecu marcu odvija v prelepem Bledu, še tak lep ambient priskrbijo, in tokrat je na temo upanje. Tako da zelo raznolik način, kako lahko študentje na naši fakulteti še pridobivajo in kreditne točke, in pa tudi seveda znanje in predvsem neko praktično izkušnjo, ki potem zelo pomaga, ko stopate na trg dela. Za vse ostale informacije pa sem vam na voljo potem tudi še na koncu oziroma v vprašanjih. V nadaljevanju bi prosil za besedo gospoda Miha Pateta. On vodi referat za študijske zadeve v Ljubljani, ker v naslednjih dneh, tednih, mesecih se boste, če boste začeli študijem na fakultetih ali pa drugih fakultetah, soočili z nekaterimi postopki, ki so mogoče lahko za koga strašljivi, ampak niso. No. Pri nas imamo za to, hvala Bogu, referat, ki je vedno odprt. Sledi nekoliko malo bolj tak suhoparen del te predstavitve. Zakaj? Zato, ker referat za študentske zadeve je tista služba na fakulteti, ki pokriva formalne postopke, ki so povezani s študijem. Se pravi, od samega začetka, prijave vpisa na fakulteto in potem na koncu do diplomiranja oziroma zaključka študija in vse tisto, kar je potem še vmes. Skratka, teh postopkov je veliko, ampak korak za korakom se da tudi vse te stvari urediti, prebroditi in ne nazadnje zato smo tukaj referenti, da vam pri tem pomagamo te zadeve urejati. Glede samih prijavno sprejemnih postopkov je zadeva sledeča. Na razpolago imate v osnovi 2 prijavna roka. Prvi prijavni rok je odprt z današnjim dnevom in bo odprt vse do 20. marca. Prijave potekajo preko EVŠ aplikacije, morda ste nekateri za to aplikacijo že slišali. Gre za neko tako centralno aplikacijo, ki je v veljavi za vse fakultete, vse univerze pri nas v Sloveniji. Skratka, preko te aplikacije se prijavite na študij. Glede samih navodil, kaj vse je potrebno pri tej prijavi narediti, priložiti in podobno, boste našli znotraj aplikacije oziroma v samem razpisu za vpis. Razpis za vpis je že objavljen, nekateri ste ga verjetno že pogledali. Skratka, priporočam vsem, da preden se lotite izpolnjevanja prijave, da razpis za vpis preberete, pogledate vsa tista navodila, določbe. So stvari jasne, razumljive, ni tega tako veliko, ampak je pa pomembno, da vse tisto upoštevate, ker boste na ta način imeli še najmanj zapletov. Če bi se pa slučajno zgodilo, da bojo kakršnekoli težave vmes nastopile glede teh postopkov, se pa vsekakor lahko obrnete na nas. Po prvem prijavnem roku bo vpis potekal šele s koncem julija oziroma začetku avgusta. Običajno pri nas potem vabila k vpisu za sprejete kandidate pošljemo na začetku avgusta. Potem pa za vse tiste, ki niso bili sprejeti v prvem prijavnem roku, ki se niso vpisali v prvem prijavnem roku, ali pa če kakršenkoli drugi razlog, da niso se prijavljali na prvem prijavnem roku, je potem na razpolago še drugi prijavni rok, in sicer od
21. do 25. avgusta, relativno kratko, 4 dni. In potem bo vpis za vse sprejete kandidate potekal od 22. do 30. septembra, čez en mesec potem približno. Vsi ti postopki grejo pri teh dveh prijavnih rokih preko vpisne službe Univerze v Ljubljani. Skratka, naša fakulteta direktno teh vaših prijav ne dobi, ampak jih obdeluje vpisna služba in boste tudi z njihove strani potem prejeli obvestilo o tem, da ste na fakulteto sprejeti. In sicer potem takoj v naslednjem koraku pa vas povabimo k vpisu in vam damo vsa nadaljnja navodila, kako pa potem sam vpis poteka. Ponovno se je potrebno prijaviti v nek sistem, izpolniti tam določene podatke in tako naprej. Obstajajo potem tudi še eni drugi prijavni roki za razne posebne situacije, v smislu vpis diplomantov, vzporedni vpis in podobno. Ne bi rad tukaj vseh teh rokov in postopkov našteval, ker so vsi zapisani v razpisu za vpis. Vsekakor pa povabljeni, če imate kakršnokoli dilemo ali pa neko specifično situacijo, da potem na koncu vprašate oziroma pokličete v referat, pošljete elektronsko pošto, pa bomo potem poskušali zadevo rešiti oziroma odgovoriti, če bo karkoli še potem ostalo nejasnega ali pa kakršnakoli dilema v zvezi s to zadevo. Pomembno je, da izpolnjujete pogoje za tiste študije, na katere se želite prijaviti. Imate v sami prijavnici 3 želje in potem boste verjetno navedli različne študijske programe, ampak pomembno pa je, da za tiste študijske programe, za katere se boste prijavili, izpolnjujete pogoje. Ti pogoji so vsi navedeni za vsak študijski program, potem tudi v samem razpisu za vpis. In načeloma potem, če tisto izpolnjujete, bo vaša prijava normalno šla v nadaljnji proces. Sicer je pa nevarnost, da jo potem zavržejo, če ni vse urejeno tako, kot pač mora biti. In tudi potem, če bi prišlo do morebitnih kakšnih dopolnitev, da ne bi vseh stvari uspeli priložiti zraven ali karkoli drugega potrebno, vas bo potem tudi vpisna služba k temu pozvala, skratka boste o vsem sproti obveščeni in vas bodo potem vodili skozi ves ta proces. Toliko na kratko glede tehle formalnosti. Skratka, še enkrat lepo povabljeni, da potem vprašate, če je še kakšna dilema glede teh postopkov, oziroma se obrnete na nas kdaj kasneje potem tudi. Hvala lepa. Torej, tako izgledajo stvari zelo na kratko z našega gledišča, to se pravi profesorjev, referata, zaposlenih. Verjamem, da ste se že kaj pogovarjali ali pa da vas zanima tudi, kako izgleda pa to strani ali pa zornega kota študentov. Zato smo povabili in se je prijazno odzval temu vabilu Rok Danko, naš študent, poleg tega tudi funkcionar različnih študentskih organizacij. Pa Rok, prosim za kratko predstavitev izkušnje študija, kako stvari izgledajo, kaj se dogaja, poleg seveda študiranja in tako naprej. Lep pozdrav vsem skupaj, vsem tukaj pa vsem v Mariboru. Bi se za začetek ustavil pri tistih 2 vprašanjih, ki se mi zdi, da jih dijaki, ki se vpisujejo, največkrat postavijo, in sicer, a je študij težek, pa koliko je treba pred izpitom študirati. Zdaj tako, študij ni težek. Zdaj da me profesori ne pogledajo precej takoj grdo, kaj tukaj mislim, ne. Velikokrat smo zdajle omenili pa človek in odnosi in te zadeve. In klele, če se malo tako po domače izrazim, res ne gre za prodajanje bučk, ampak mi smo taka malo manjša fakulteta in na tej fakulteti noben študent ni samo številka. Jaz sem prišel na tale faks iz smeri kemijskega inženirstva, kjer nas je bilo v kombinaciji vseh smeri približno 160 ali 180 takrat, in pač prišel si v predavalnico, prišel si ven, bil si številka in to je bilo to. Ko sem prišel sem, je bil to zame kar malo šok, zaradi tega, ker po enem tednu poznaš 3/4 profesorjev in teh 3/4 tudi tebe po imenu, ne. In zakaj pravim, da študij ni težek? Ker se mi zdi, in tudi iz izkušnje, zdajle sem že 5. leto tukaj, 5. letnik, res profesorji
pristopajo k vsakemu študentu z nekim pristnim odnosom in mu želijo pomagati in se želijo študentu pri vseh njegovih težavah ali pa pač pri čemarkoli res približati. In iz tega vidika, ko pač profesor pristopa k tebi s tem namenom, da bo tebi šlo in da boš ti prišel čez nekaj, res ni težko, ne. Zdaj, tisto drugo vprašanje, ne, ki pa pač logično temu sledi, koliko se pa treba učiti, pa študirati je pa tako, ne, če ste vprašali enega študenta, bo rekel pol ure pred izpitom, ko ste pa drugega vprašali, bo pa rekel 2 tedna noč in dan, ne. Tule ni pravilnega odgovora, ne. In tudi, da nam ste rekli, da vse dajem takole v rožce, smo čisto ista fakulteta, katerekoli druge, ne. Je tudi peščica profesorjev, ki bi jih najraje žlic vode v topu človek, ne. To je tako, kot povsod drugje, ampak še vedno je pa večina res takih, ki pristopajo študentu res z enim takim pristnim odnosom, tako da tale, ko govorimo o človeku, ne, a pa naj bo to transcendentni pogled ali pa čist direkten pogled, govorimo klej iz enih izkušenj oziroma govorijo profesori iz izkušenj in tukaj jim dam en velik prav. Kar se tiče pa samih tako študentskih zadev, verjetno ste slišali, pa ne bom šel zdaj v podrobnosti, ker to je zdaj še zadnja stvar, ki bi vas zanimali, ampak študentski svet in študentska organizacija gre za 2 organa fakultete, ki skrbita za študente, ko pridejo do kakšnih težav, formalnosti in teh zadev, hkrati je pa v bistvu ena glavnih nalog to, da se izvajajo vse obštudijske dejavnosti. Smo manjša fakulteta, temu primerno tudi zdaj ne organiziramo glih vseh takih žurov, ki jih gledate tamle čez na pravni fakulteti, ampak se pa trudimo povezovati študente, pa organiziramo od bowlinga do drsanja, do kostanjevega piknika. Vsak četrtek je tukaj organizirana sveta maša, spodaj imamo kapelo, po njej je vedno se študentje spodaj dobimo, naročijo se pice, pač take stvari. Vsako leto se organizira dan te off, rečemo, to je v bistvu, ker se na pikniku dobi cel faks, je organiziran športni turnir, skratka, ful se trudimo, da študente med sabo povežemo, pa jaz mislim, da nam kar ratuje, ampak pač vse gre pa na račun to, da smo manjša fakulteta, ampak ima tudi to en tak velik čar. Tako da to je to z moje strani, zdaj verjamem, da čisto vseh vprašanj, ki jih imate, se niti ne boste tule upali vprašati, tako da če je karkoli tazga, me komot po končanem tem uradnem delu pocukate za rokav, pa vprašate, če je karkoli tazga. Drugače pa hvala za pozornost.